Mi vemo, da za izračun ploščine trikotnika ne potrebujemo prav veliko podatkov. Dovolj je, da imamo recimo neko daljico A in da vemo, kakšna je višina tega trikotnika. In potem uporabimo formulo S je A krat višina ulomljeno z 2. Oziroma, tukaj je ponavadi B, ampak tale konkreten primer A krat višina polovic. Problem nastane, kadar mi ne poznamo tele višine. Recimo, da bi jaz rekel, imamo en trikotnik s stranicami A, B, C. In zdaj je treba poiskati ploščino. In za take primere obstaja ena formula. In sicer se imenuje Heronova formula. Heronova formula pravi naslednje. Najprej moramo zračunati obseg. Se pravi, vemo, da obseg je enak A plus B plus C. Potem moramo tale obseg deliti z 2. Da dobimo neko spremenljivko S. In potem bo ploščina tega našega trikotnika, bomo uporabili naslednjo formulo. S, to je tale S, potem pa S minus A, S minus B in S minus C. To vse med sabo zmnožimo in damo pod koren. Se pravi, tole je Heronova formula za izračun ploščine trikotnika, kjer poznamo samo njegove stranice. In dajmo si zdaj to pogledati na enem konkretnem primeru. Recimo, da je tale A 16, ali pa ne, tole bo 11, tole bo 9, C bo pa 16. No in gremo zdaj tole zračunati. Najprej obseg. Spravo, obseg bo A plus B plus C. 9 plus 11 je 20, plus 16 je 36. Potem zračunamo tale S, je 36 ulomljeno z 2, to je 18. No in zdaj še vstavimo v tole formulo. Se pravi, imamo formulo P in pod korenom imamo potem 18. 18 minus 11. Potem imamo 18 minus 9. Pa na koncu še 18 minus 16. In tole imamo vse pod korenom. Dajmo najprej zračunati le oklepaje. 18 krat tole je 7. Krat 9, krat 2. No in ko tole zračunamo, dajmo uporabiti kalkulator. 18 krat 7, krat 9, krat 2 je 2268. In če hočemo dobiti tale naš P, moramo še koren. Pa dajmo tole še pod koren. In dobimo 47,62. In to je ena zelo, zelo uporabna formula in priporočam, da se jo naučite.